spoštovani obiskovalci, spoštovani Maroltovci z umetniškim vodjem, korošcem, prijateljem, dr. Tomažem Simetingerjem, v imenu Kulturnega društva Mohorjani in osebnem imenu vas prisrčno pozdravljam na zaključnem koncertu 18. Sušnikovih dnevov na Prevaljah. Sprehodili smo se od likovne razstave Rezi Kolter, ki si jo še vedno lahko ogledate v Grošljevi galeriji, do solopevskega recitala Mateje in Luke, pogovora s prevaljskimi doktori znanosti, prireditve Beseda materina draga z gimnazijo Ravne in Slovensko gimnazijo v Celovcu, podelili pa smo tudi dvoje častnih članstv Kulturnega društva Mohorjan, in sicer rektorju Jošku Kupajniku ter doktorju Janku Cercelju. Potrudili smo se, da vam ponudimo čim bolj razgiban program, ki ga danes še posebej slovesno zaključujemo. Ob tem pa bi se najlepše zahvalil soorganizatorju srečanj občini Prevalje in županu občine Prevalje dr. Maticu Tasiču, Ministrstvu za kulturo in Javnemu skladu za ljubiteljske dejavnosti Ljubljana. Menim, da bi bila vsaka beseda o Maroltovcih in njihovem poslanstvu odveč. Ponosni smo na njih in na njihovo delo. Ponosni smo, da ohranjajo in negujejo slovensko kulturno izročilo. Ponosni smo, da so danes med nami na Prevaljah. Spoštovani, želim vam obilo užitkov ob današnjem koncertu. Čače tebi, majka, ko je voj.
Thank you.
Gospodje, lepo pozdravljeni. Naj vas vse skupaj pozdravim v imenu Akademske folklorne skupine France Marold. In seveda lahko rečem takole tik pred koncem koncerta, da je prav, da vam zaželim eno tako plesno dobrodošlico. Namreč Maroldovci smo še posebej veseli, da smo lahko prišli nocoj sem na Koroško. Nocoj imamo to priložnost, da pravzaprav še zadnjič izvedemo ta koncert, in sicer ravno tukaj na Koroškem. In prav namenoma je zato bilo v ta koncert vnešenih tudi nekaj koroških elementov. Videli smo plese Mežiške doline, to so rekonstruirani plesi, ki so zapisani bili zgolj po nekih opisih enih avstrijskih raziskovalcev, prej smo videli tiste tri pare, kako so plesali. In no, zdaj mimo grede, te zadnje viže, ki ste jih slišali, to pa so na terenu posnete viže, med drugim ravno tukaj v Ravnah. Tako da smo namerno Maroldovci nocoj samo za vas prinesli malce tega, bomo rekli, odrsko poustvarjenega
plesnega, glasbenega, kostumskega in še kakšnega gradiva. Povedati moram še to, da je to seveda koncert, ki je bil prvotno zasnovan s simfoničnim orkestrom. Gre za koncert, ki bi potreboval vsaj še enkrat tako velik ansambl, kot ste ga videli na odru, ampak danes vemo, kako je s temi razno raznimi financami, kulturniki se ves čas nekaj borimo zanje, zdaj pa kakšni župani, pa kakšni ministri nas pa slišijo ali ne, ampak mi se vseeno ne damo in naredimo zadeve po svoje, tako da jaz moram reči res iskrena hvala tudi tukajšnjim organizatorjem, kulturnemu društvu Mohorjan in pa njihovemu predsedniku Boštjanu. Hvala lepa, hvala za vabilo. In moram pa povedati, da smo pa že kar nekaj let se o tem pogovarjali, že z Joškom Kertom smo se večkrat dogovarjali, kdaj bi prišli Maroltovci, kako bi prišli Maroltovci in končno po nekaj letih dogovarjanja, usklajevanja smo prišli skupaj, da lahko nocoj tukaj nastopamo za vas. Lahko povem eno zadevo, danes je nastopilo okrog 60 plesalcev, to je zgolj en majhen del Marolta, še dve veliki skupini statistiki ne nastopata, ki se zgolj pripravljata na nastopanje ali pa so se tako rekoč že po maroltovsko upokojili. Čisto eno tak statističen podatek, na odru pa ste videli vsaj 300 različnih oblek, tako da za odrom, verjamte, tam zadaj je prava hektika. Namreč poleg plesa in poleg petja, igranja je tukaj ena izmed tistih skritih lastnosti, ki morajo pravzaprav vsi plesalci, še posebej pa maroltovci, zelo dobro poznati, namreč to je hitro preoblačenje. Preoblačenje, pri katerih se moraš iz ene noše v drugo ali pa iz enega kostuma v drugega preobleči nekje, mi imamo minutažo od 7 minut in verjemite, da je zato potrebno presneto dober trening, da pripraviš punco, da se tako hitro preobleče. Ne? Jasno je dekletom vedno vse težje, fantje, imamo pač tiste hlače gor pa dol, tam pa ena untara, pa druga untara, pa ene, bomo rekli, štumfi, pa drugi štumfi, pa še vse koravde, pa frizuro narediti, na koncu make-up popraviti, šele potem lahko gre na oder. Tako da, kakorkoli, da ne bomo predolgi, jaz je povabil na oder še našega, bomo rekli, kar kolega Boštjana, predsednika kulturnega društva Mohorjan. Iskrena hvala, resno veseli, da smo lahko danes tukaj, pa upam, da se v prihodnje na Koroškem še kaj vidimo. Zagotovo, hvala tudi vam. Hvala vam. Taki nastopi, kot je danes, je vse prej kot pa, bomo rekli, zelo enostavno pripraviti ljudi na to. Še posebej tiste ljudi, recimo, ki se prvič podajajo v plesne vode. Treba je obvladati oder, treba je obvladati telesno tehniko, gibanja in tako naprej. Tako da lahko povem, da je z nami bilo danes kar nekaj tistih, ki so prvič z Maroltom stali na odru in kar nekaj tudi tistih, ki sicer niso prvič z Maroltom na odru, ampak so pa Korošci. Tako da bomo rekli hvala lepa vsem tistim našim, ki so se podali na to pot, kaj ti čakaj še kar precej razno raznih treningov in dela in vaj in še česa, da se bojo prekalili v čisto prave plesalce. Jaz upam, da je danes z nami tudi kar nekaj raznih koroških plesnih, folklornih skupin, kajti vemo, da se pogosto pripeljajo v Ljubljano pogledati na naš koncert in rad bi izrabil to priliko, da ob tem nastopu nocoj, da lahko rečem hvala lepa, da ste tako vztrajni, da tudi vi pridete v Belo Ljubljano, kljub temu, da je včasih nekoliko daleč od Koroške, da Ljubljana včasih na Koroško tudi malo pozabi, ampak verjemite, Marolt zagotovo ne bo. Zdaj pa ne. Jaz mislim, da naši že nastrpno čakajo. Tako da, zdaj pa ne samo še povem, zadnji koncert je bil nocoj, tale, ki ste ga videli. Mi seveda že intenzivno pripravljamo novo sezono, tako da nekaj izkoristim priložnost 13. oziroma 14. in 15. maja v Cankarjevem domu pripravljamo pravzaprav povsem nov program,
program, pri katerem bo pravzaprav zelo, zelo zanimiva kostumografija, ampak več vam ne smem izdati. Nekako tako imamo na Primaroltu načelo, da se držimo tega, da pravzaprav ne povemo čisto natančno, kaj pripravljamo. Verjemite, bo pa zelo pestro in marsikaj bo videti na odru. Tako da vabljeni na naš letni koncert 14. in 15. maja 2016 v Cankarjevem domu. Še enkrat iskrena hvala čisto za finale, pa si bomo pogledali en takšen majhen musical, rečemo mini musical. To so plesi svatbenega Prekmurja, svatbeni plesi iz Prekmurja, za katerega pa glasbo napisal sam skladatelj Uroš Krik. Hvala lepa in prijetno večer.